To je drugi test. Pri prejšnjem je bilo na snemalniku malo preveč potiho, tako da zdaj bi moralo delati se tako treba. No, ok, da bo spet prvi zvok. Ključi. Spredaj. Zadaj. Levo. Desno. Kroženje proti desni. Za hrbtom na levo. Še enkrat kroženje. V drugo smer. Zdaj sem na levi strani, spredaj na desni strani.